Zaključujem glasovanje. Amandma je bil sprejet s 13 glasovi za, 1 proti. Prvi smo v združenju, ki smo vselej za večji in boljši nadzor in če je ta potreben, smo pripravljeni seveda s tem v zvezi podpreti vsak to vrsten predlog. Še nekaj, nadzor Agencije za trg vrednostnih papirjev je v takšnem primeru zagotovljen že v tem trenutku identično kot za ostale. Namreč tudi fiduciarni račun odvetnika ni nikjer druge kot na računu pri banki ali borznoposredniški družbi, nad katerim ima seveda agencija identičen nadzor kot v vseh drugih primerih. Glede nadzora, rečeno je bilo, da gre za popolnoma, no, to bom narobe rekel, če neko popolnoma enak, ampak rečeno je bilo, da je to že podvrženo nadzor na tak način. Jaz se s tem ne strinjam, ne? Ker banke in investicijska podjetja ne gre zgolj za to, da so podvržene samo v tem smislu nadzoru, da bodo gledali nekoga, ki je resnik nekega takega fiduciarnega računa ali kaj takega. Gre za to, da imajo vzpostavljen kompleten intern sistem nadzora, ne? Se pravi vse postopke, ki so notri rejeni, ravno zaradi tega, da se preprečuje tveganja, da se regulira, kot je bilo tudi prej rečeno, finančni trg. Zaradi tega, ker s finančnim trgom imamo nekoliko nerodne izkušnje, če moraš še pogledati bančno krizo zadnjo, če gledamo gledati tudi, tukaj je bil en primer, ki je tudi javno seveda objavljen na spletni strani ATVP-ja, in take zadeve je treba naprej nekako premisliti, ustrezno in jih preprečevati. In to je nekako naš namen. Ne? Lejte, da se niša ne ukinja, je jasno tudi iz primerov, pa bom tukaj pa zelo konkreten, ker so stvari sila pomembne tudi za državni zbor in nasploh Republiko Slovenijo. Ostali bodo vsi računi Splitske banke, Zagrebške banke, vsi računi Raiffeisena, računi banke na Koroškem, če lahko nadaljujem, nizozemskih lastnikov, ciprskih lastnikov in tako naprej, vsi s skritim lastništvom. Ne bom samo natančen, v primeru Petrola se ne ve, kdo ga prevzema. Češki račun pri nas, normalno, agencija, to ne vidi kot problem, ministrstvo to ne vidi kot problem. Primer pozavarovalnice Save, spet ene od najpomembnejših gospodarskih družb subjektov v Republiki Sloveniji. Ne vedo, ne iščejo rešitev, kdo se skriva, kdo je v resnici prevzemnik. Ne. Ukvarjajo se z vse slovenskim združenjem malih delničarjev in poskusom, da bi malim, res malim vlagateljem dal možnost, da ohranijo svoje imetništvo iz naslova privatizacije. To pa je problem. Teh več kot 100.000 računov pa je problem. Prevzemanje najpomembnejših gospodarskih subjektov naslova popolnoma skritih družb, subjektov, kogarkoli že, ni problem. Ne nadaljujem. Prodaje Adrie Airways poštnemu nabiralniku, nove kreditne banke Maribor poštnemu nabiralniku, neznani imetniki, neznani resnični lastniki, ki so zadaj, oprostite. To so dejstva, ki niso problem ne za ministrstvo, ne za agencijo, ne za vlado, ne nikogar. Za nas pa so to problem. In se s tem tudi ukvarjamo. In peljemo postopke in moramo prevajati zdaj v nemščino, recimo, sodni postopek zaradi prevzema Adrie Airways pod absolutno neprimernimi pogoji. Agencija se ni oglasila, nihče se ni oglasil, pa to ni edini primer. Zdaj bom šel pa nazaj k bistveni poanti, samo da vam prikažem, da se niti slučajno nobena niša ne odpravlja. Še več, ostaja obstoječa, onemogoča se samo slovenske male vlagatelje. Te pa ne smejo biti imetniki in lastniki. Ne? To je poanta in to je tisto, kar se s to novelo predlaga oziroma s tem 25. členom. Da si nalijemo tukaj čistega vina in nekajmo se zavajati. In vam povem še naslednje. Mislite, da se bomo v združenju predali, če bo tale novela taka, kot je predlagana sprejeta? Ne, bomo pač tudi mi prenesli vse te imetnike ali pa ta račun k tujemu, tuj borzoposredniški družbi, pa bodo tam, ne? Ja, to bo dražje za te imetnike. Ampak, lejte, vi nas boste primorali, da to naredimo. Vi tukaj lastne domače imetnike silite, da grejo v tujino in koristijo tisto, kar je povsod v EU mogoče, samo pri nas boste prepovedali. Tako kot je samo v Republiki Sloveniji prišlo do razlastitev teh lastnikov tukaj v bankah na način, kot nikjer druge ni bil izveden. Samo tukaj pri nas se bo to uvedlo. Prav, pa bomo šli še mi k združenju bank v Avstrijo ali pa kamorkoli že pač, ne? Z temi fiduciarnimi računi, da bomo le ustrajali pri ohranitvi imetništva teh malih delničarjev in jim to možnost ponujali tudi naprej.
In tega pač ne boste mogli preprečiti, ker tam pa deluje skladno z evropsko regulativo, ki sem jo prej predstavil. In zdaj dovolite, da nadaljujem, ko je govora strani Ministrstva za finance o tem, da gre za komplementarno ponudbo v primeru opore. Ne. To ni komplementarna ponudba borznoposredniškim družbam. Še enkrat, te so gospodarski subjekti, ki zasledujejo zaslužek, dobiček, profit za svoje lastnike. Mi ne. Mi iščemo rešitev kot neprofitni zavod in ob tem ponujamo tudi udeležbe na skupščinah, tisto, kar je povezano s sodnimi postopki in ne izpostavim samo eno možnost, ki je zelo pomembna, ne? Ki je zelo pomembna v smislu dejstva, da je bilo že na prejšnji seji, ko je šlo za avtentično razlago, povedano, da se bojo borzne hiše odrekle možnosti, da imetnike prevzamejo in jim odprejo trgovalni račun. Da, to se zdaj dejansko v praksi dogaja. Nikamor ne morejo iti imetniki registrskih računov, ki imajo po oceni borzno-posredniške družbe slabe delnice, ki niso tržne in jih enostavno odslovijo. Pri nas so dobrodošli. Želimo ohraniti tudi te vrednostne papirje in dovolite, vemo, da bodo nekje, ko bojo teli procesi zaključeni, še kako prodajljive in prodajljive po boljših cenah, kot jim jih zdajle ponujajo, zdaj bom pa mogoče vse en malenkost konkreten, skupaj z društvom malih delničarjev Slovenije, borzno-posredniške družbe. Po mizernih cenah želijo odkupati in prevzemati tiste družbe, kjer je na 10 tisoče delničarjev, to so nekdani pooblaščene investicijske družbe, preoblikovane v holdinge, koliko jih je še ostalo. Na 10 tisoče je teh delničarjev, ki jih enostavno odslavljajo, ker jih je treba počistiti in pospraviti s trga oziroma pokupati od njih po mizerni ceni. Slovenija je nekoliko posebna in kot sem rekel prej, gre za neko zgodovinsko, samo trenutek, da dokončam, gre za neko, neke zgodovinske razloge, ki imajo, se pravi, poleg tega, da so zgodovinske, ne gre zgor za zdravljenje. Jaz bi vseeno rekel, da ne gre, ja, uredba tudi dopušča izjeme, ampak... ja, se gočem. Gre za to, da... tukaj se zasleduje določen cilj. In mi ga skušamo slediti. Prej sem rekel, vi bi radi, se pravi, na nek način, da se to izenači, pri čemer tega ne izenačujete. Gre za nekaj novega, kar se dopušča, kar je načeloma prepovedano. Hkrati bo tudi notar, ker bo imel pogodbo s svojo stranko, ne, in ki bi eventualno pozivala tretje osebe, da prenesejo te vrednostne papirje, in ker mora seveda vsaka pogodba imeti tudi podlago, mora vedeti, zakaj tretje osebe, s katerimi on dejansko ni v pravnem razmerju, ne, nam prenašajo vrednostne papirje. Gospod Verbič, lepo vas prosim, sama moram skrbiti za red na seji, tako da vas prosim, če ne posegate v besedo. In to mora tudi vedeti na podlagi enega zakona, ki smo ga nedavno, mislim, da dobro uredili. Mislim, da je bil deležen tudi solidnih pohval in to je ZPP-DFT. Najprej bi želel izpostaviti, da v vseslovenskem združenju malih delničarjev nikakor ne nasprotujemo predlagani noveli zakona o trgu finančnih instrumentov kot taki. Pač pa zgolj 25. členu, ki predstavlja dodatek 255. členu zakona o trgu finančnih instrumentov in je kot tak v samem zakonu že na prvi pogled več kot očitno tujek, neskladen s slovensko siceršno zakonodajo, hkrati pa tudi z evropsko regulativo. Zdaj jaz bi tako rekel, no, to je nekak podaljšek sage o ukinitvi registrskih računov, s katero smo se ukvarjali praktično celotno lansko leto in mislim, da ključna tema oziroma ključen poudarek vsega skupaj je bil to, da so borzno-posredniške hiše poskušale zmonopolizirati trg oziroma na trg spraviti 280 tisoč novih malih delničarjev, ki so prej imeli te delnice zaston shranjene na registrskih računih. Zdaj po novem naj bi pa morali vsi odpreti trgovalne račune, čeprav z delnicami niti nočejo trgovati in nikoli niso hoteli. Pač 20 let so te delnice bile samo shranjene in želeli so, da tako ostane še naprej. Vlada, Agencija za trg vrednostnih papirjev in borzno-posredniške hiše pa bi rade te delnice pač spravile na trg. In jaz tukaj vidim povsem legitimno odločitev tistih, ki pač z delnicami niso trgovali in še naprej nočejo trgovati, pač da jih shranijo nekam, kjer se jim zdi varno in kjer imajo čim manjše stroške. A
ali pa lahko sklepam iz vseh teh dogodkov, da je šlo za dogovor, da se omogoči borzno-posredniškim družbam, recimo, če za registrske račune zaračunajo nekje 30 evrov za to storitev, posel vreden okrog 7 milijonov evrov. To je tisto izhodišče, ki je bilo očitno kar namenjeno tej odločitvi, že na samem začetku. Torej, komisija predlog zakona, ki se danes tukaj obravnava, podpira. Istočasno pa se je snarila za argumenti Vseslovenskega združenja malih delničarjev, ki jih je tudi v nekem smislu podprla, prisluhnila tem argumentom in predlaga komisiji državnega zbora, da jih še enkrat preuči in po možnosti vključi tudi v sam predlog zakona. Hvala. VZMD v svojih, v bistvu, reklamnih sporočilih, če temu tako rečem, navaja, citiram, za udeležbo v delniški upori... Ja, jaz bi vas tudi opozorila, če preidemo na vsebino tega... To se nanaša na 25. člen, ki pripoveduje fiduciarne račune. Zato govorimo o stroškovnem vidiku, ki se poudarja... Vse slovensko združenje malih delničarjev je neprofitni zavod. In rešitve, ki jih iščemo ne iz naslova zasledovanja dobička ali kakršnega koli presežka, ampak iščemo rešitve za to, kar je naše poslanstvo, torej ohranitev imetnikov vrednostnih papirjev oziroma kar se da velikega števila delničarstva ali pa nasploh malega delničarstva v Republiki Sloveniji. In to, kolikor le moremo, vi veste, se ne nazadnje pogosto srečujemo tudi v državnem zboru, uspešno počnemo teh ducat let. Agencija podpira predlog, kot ga je pripravila vlada Republike Slovenije, dejansko s podobno argumentacijo, kot je navedel že državni sekretar, in mislimo, da je predlog ustrezen in da ga tudi ta odbor podpre. Hvala lepa. To ni pomembna odločitev samo z vidika Vseslovenskega združenja malih delničarjev ali pa manjšinskih delničarjev. To je pomembna odločitev nasploh za funkcioniranje kapitalskega finančnega trga v Republiki Sloveniji in ne nazadnje tudi z vidika svobodne gospodarske pobude, če hočete. Predno razvijemo razpravo o posameznih členih tega zakona, bi jaz želel, da predstavnik ministrstva za finance, gospod državni sekretar, le da glede na pomisleke državnega sveta, se bom zgolj na to skliceval, le da eno izjavo, da je ta zakon v okvirih evropskih predpisov. V okviru evropskih predpisov, stališče oziroma mnenje vlade je, da je to v okviru evropskih predpisov. Tu morda eno dodatno opozorilo vezano na tale peti odstavek 38. člena CSDR, ki ureja razmerje med članom centralne depotne družbe in njegovo stranko. Torej razmerje med borzno-posredniško družbo ali banko in odvetnikom notarjem. Zdaj, besedilo tega novega 10. odstavka, ko govorimo o 255. členu, v to razmerje ne posega. Ne? Posega pa v tisto razmerje, ki je nekako med odvetnikom ali notarjem in se pravi njegovo stranko. V zvezi z samimi določili evropske regulative strani zakonodajno-pravne službe in podobno, pa ne tukaj, ker je bilo nekajkrat to omenjeno, povem naslednje. Skratka, direktiva 98/26/ES in 214/65/EU ter uredba EU številka 236/212 določa, da lahko udeleženci, v Republiki Sloveniji jih imenujemo člani KDD, ponudijo svojim strankam vodenje vrednostnih papirjev vsaj na posamičnih ali zbirnih računih. Torej, to so ti fiduciarni računi. Da ponudijo. In potem nadaljuje, centralna depotna družba in njeni člani ponudijo svojim strankam le posamične račune, torej to pač je v tem primeru, kadar to zahteva nacionalno pravo države članice, v skladu s katerim so izdani vrednostni papiri, in kot velja na dan 17. septembra 2014. Torej, očitno je, da če je bilo to v veljavi in ta možnost ponujena na
17. september 2014 mora temu ostati tako. Naslednja zadeva, ki je povezana s tem, moram priznati, da me malce preseneča amandma Nove Slovenije. Predvsem zaradi tega, kaj ti ocenjujem, da, in sem proti, tukaj jaz nimam nobene zadržka, da tudi na glas povem, zakaj sem proti. Poslansko skupino Nove Slovenije tako na tem matičnem odboru, kot tudi na plenarnih sejah državnega zbora in aktivnosti v zvezi z tako imenovano bančno luknjo ocenjujem in zelo pozdravljam kot veliki borci in zagovorniki, da se te zadeve sanirajo, ugotovijo, ampak to sem omenil predvsem z enega zornega kota, da se resnično v Sloveniji zagotovi popolni nadzor nad finančnim trgom. In zame je ta zakon praktično tisti, ki sem tudi uvodoma citiral, cilj zakona, ki ga je Ministrstvo za finance pripravil, ravno v tem namen. Da se odpravijo tako imenovane niše, kjer ni nadzora. Izključno o želji po nadzoru in varnosti, če prav razumem, je bilo namenjeno tudi utemeljevanje strani agencije ministrstva. Če je res želja po nadzoru, lepo prosim, ne se tudi za res problematične primere uveljavi nadzor. V združenju predlagamo rešitev, ki je zelo enostavna v smislu dikcije, moč unesti v nenazadnje s 25. členom novele. Torej, naj se omogoči agenciji, in mi smo prvi za takšen nadzor, naj se omogoči agenciji, da vselej lahko preveri zahteva, kdo je zadaj za fiduciarnim računom. Kdo je zadaj in koliko delnic ima. To je rešitev. Takšno pooblastilo lahko danes tukaj ponudite agenciji. Še vedno je čas potem do plenarnega zasedanja za določena brušenja, ampak če je res namen nadzora in to nadzora, ki velja za vse in še enkrat v združenju smo prvi, ki smo za takšen nadzor, takšno pooblastilo agenciji seveda se mi zdi absolutno primerno. Potrebno. Torej, agencija pozove imetnika, ta pa ne poda poročilo, kdo je na tem računu. Lahko se zaveže tudi odvetnika, da ob vsaki spremembi stanja avtomatično poroča agenciji. Tudi takšno stvar absolutno v združenju podpremo in podpiramo. Upam, da tudi tisti, ki ves čas zatrjujejo, da jim gre zgolj za boljši nadzor in dejansko za nadzor v primerih, ki so problematični, potem se naj ta stvar reši tako. V Združeni levici bomo, ko se bomo zares pogovarjali o ukinitvi fiduciarnih računov prvi, ki bomo to zadevo podprli. Problem pa je, da tukaj se lotevate stvari ne samo na polovičarski način, ampak na zelo nepošten način. Ne? Vi bi pač radi, da se onemogoči uporaba fiduciarnih računov pač tim malim delničarjem, ki ste jim ukinili registrske račune, medtem ko vsi ostali, ki skrivajo svoje premoženje po teh fiduciarnih računov, pa s tem predlogom zakona ne bodo na noben način omejeni, niti njihovo premoženje ne bo na noben način postalo pregledno, niti regulirano. 74. člen ustave in naš program Nove Slovenije, krščanskih demokratov, to so trije ključni vzvodi, na podlagi kateri smo spisali ta amandma. Ne? 74. člen ustave, gospod državni sekretar, gospodarska pobuda je svobodna, gospodarska dejavnost se ne sme izvajati v nasprotju z javno koristjo, prepovedana so dejanja nelojalne konkurence in dejanja, ki v nasprotju zakonom omejujejo konkurenco. Dobro, zakaj gre, ne? Ko imamo mi nekoga, ki ima trgovalni račun in pride do neke nesrečne situacije, v takem primeru je bilo potem odmerjeno, to se pravi neka solidarna odgovornost, in sredstva so šla tako, da je za vsakega, ki je imel delnice, je bilo do 22 tisoč evrov je bil on upravičen, da se mu pokrije, se pravi tisto neka neto pozicija njegova, se pravi tisto, kar so plačila izplačila, se zračuna, koliko mu pripada do 22 tisoč, je bil krit. V primeru fiduciarnega računa pride do nerodne situacije in teh 22 tisoč se pač nanaša na ta konkretni fiduciarni račun. Če imate vi gor 10 tisoč ljudi,
je situacija zelo nerodna. Zaradi tega, ker 22 tisoč med 10 ljudi, 10 tisoč ljudi razdeliti, je pa nekoliko težja. Pa ne glede na to, tudi če gre za nekoliko manjše zneske. Kar se tiče varnosti, naj se opredeli. Ta, ki ima fiduciarni račun, mora imeti sklenjeno zavarovanje, vsaj v višini morebitne terjatve oseb, za katere vodi takšen račun. Zelo enostavno, zelo pošteno, zelo varno. Skratka, kdor je imetnik fiduciarnega računa, odvetnik notar, mora imeti takšno zavarovanje, vsaj v višini morebitne terjatve, za primer, ko bi eventuelno do situacije, do katere pa, kot rečeno, do zdaj nikdar, v naši vednosti ni prišlo v zvezi s fiduciarnimi računi. Spoštovani predsednik, direktor, ki imava skupni priimek, drugega pa nič, ne? Ni rečeno. Ja, saj jaz ne vem, ne? Kar se tega tiče, moram se dotakniti nekaj, ki ste nas oborožil z Evropsko federacijo investitorjev in podobno. Vam lahko zagotovim, da po vseh prizadevanjih in dejansko ravnanju skladno z poslanstvom združenja v vsem tem času, sigurno nisem tisti, ki bi seveda umazal s kakršnimi koli predlogi ali početi, ki bi bili problematični z tega vidika, z naslova toliko ljudi, priimka Verbič. Torej, jaz ga s tem v zvezi seveda ne mislim umazati, in ga tudi ne bom. In ko je bilo pregovora o tem, če imava kaj skupnega razen priimka, sem prepričan, da imava skupno tudi to, da sva oba razumna človeka, ki znava prisluhniti argumentom. In v tem primeru ne dvomim, da boste tudi vi, spoštovani soimenjak, podprli rešitev, ki gre v smer tega, da res zagotovi nadzor tako, kot je treba, in res zagotovi varnost tako, kot je treba. Ne pa na račun, da izloči male manjšinske, te, ki so vselej prizadeti v vseh teh postopkih, ki ste jim priča tudi vi, poslanci državnega zbora, v teh letih. Hvala za besedo. Ja, še tale zadeva, ki je bila izpostavljena, pa se moram ob njo obregniti. Glede tega vedenja odvetnika, ali pa notarja, ne, kaj delajo njegove stranke. Jaz mislim, da ta zadeva ni tako enoznačna in tako preprosta, da nihče nič ne ve in da pač so stranke v nekem usporednem vesolju ali pa nimajo, ne na zadnje, tudi kot mi posegate zdaj v besedo, nima vpliva na to. Ne. Ampak mi recimo smo tam navedli, da šteje se, da odvetnik ali notar ponuja vodenje fiduciarnih računov svojim strankom kot samostojno storitev, če njegove stranke pozivajo imetnike nematerializiranih vrednostnih papirjev, da naj svoje nematerializirane vrednostne papirje prenesejo na ta račun. To načeloma ne pomeni, da bo notar, odvetnik, hodil pa gledal, pregledoval časopisje, pogledal ali so oglasi na televiziji ali prihaja do teh pozivov. Ne gre za to, ne? Ker odvetnik ali notar ima tudi druge postopke, ki so tam, in tudi drugo zakonodajo, ki mu omogoča uvid v to, kaj se dejansko dogaja z nekim fiduciarnim računom ali s kakšnim namenom je bil vzpostavljen. Ne? Tako da, zato, da pride do takšnega prenosa nevrednostnih papirjev na račun notarja oziroma odvetnika, je potreben dvostranski nalog. Ne? En del naloga, da notar, drugega, da tisti, ki jih seveda prenese. Ne? In notar odvetnik bo v bistvu na ta način, se pravi, če naj bo do njegov, naj do tega prenosa sploh pride, mora odobriti, ne, da se ta prenos na njegov račun zgodi. Ko pa gre za vprašanje odvetništva, pa je seveda to, kar prinaša takšen predlog, skregano z vsako logiko, ker predvideva, da bi naj sam odvetnik imel vpliv na to, kaj njegova stranka počne. To pa je seveda z osnovo odvetništva pravzaprav skregano. Tukaj gre dejansko za opredelitev, da naj bi bilo sporno in s tem se zelo jasno kaže, da je to namenjeno izključno onemogočanju manjšinskih delničarjev in programa delniške opore, ki jo je združenje v zvezi z ukinjanjem registrskih računov za ohranitev njihovega imetništva ponudilo, da bi samo tisti, ki seveda na tem fiduciarnem računu pridobijo ali pa hranijo oziroma skrbijo za vrednostne papirje, ki so prišli tja na podlagi tega, da so stranke odvetnika k temu pozivale, je seveda
naravno smešno, če ne bi bilo tragično. In mi smo na koncu prišli do spoznanja, no, da za amandma, ki smo ga vložili, da ne bi omejeval, bi rekel, teh trgovarnih računov, bi rekel, tako za enega, ene deležnike kot druge, in smo predlagali člen, da se seveda omejitev iz prejšnjega odstavka ne velja za odvetnike in notarje, ki pridobijo dovoljenje agencije za upravljanje investicijskih storitev in izpolnjujejo vse pogoje in jamstva, kot veljajo za borzno-posredniške družbe. Mi smo prepričani, da s tem, bi rekel, podpiramo svobodno izbiro delničarjev, da svoje vrednostne papirje prinesejo na posrednika, za katerega menijo pač, da njim ustreza, da ima, bi rekel, kvalitetno storitev in ne nazadnje tudi, bi rekel, cene same storitve. Nekako ne bomo podprli amandmaja, ko ga je predlagala Nova Slovenija, kajti smo, bi rekel, poslušali določene argumente, ki jih je povedal regulator in ne izključujemo možnosti ali pa prišli smo do zaključka, da obstaja pri tem, bi rekel, tudi možnost tveganja, da bi prihajali, bi rekel, do zlorabe v prihodnosti takšnega načina. Kar se tiče amandmaja, kot ga predlaga Slovenska demokratska stranka, je seveda samo nadgradnja in dodatna zaostritev tistega, kar vsebuje že vladni predlog. Da bi bila pa stvar še bolj problematična, je pa seveda to, kar predlaga ta amandma, ne, pa bom tukaj zelo natančen, ta amandma predlaga, da morajo dobiti ti odvetniki ali notari dovoljenje ATVP za upravljanje investicijskih storitev in poslov. Lejte, odvetnik in notar apsolutno ne more in ne sme upravljati investicijskih storitev in poslov. Ker ga v istem momentu, ko bi za kaj takega sploh zaprosil skladno zakonom o odvetništvu, zakonom o notarijatu, vržejo iz zbornic. Ne smejo tega upravljati. In ne bom zelo jasen, tudi to, kar združenje ponuja, to ni upravljanje investicijskih storitev. Mi nikomor ne ponujamo in ne svetujemo o tem, kam naj investira, kaj naj počne s temi delnicami. Mi ponujamo pribežališče kot najbližjo možnost ukinjenim registrskim računom. Prosim lepo, ta predlog, kakršen je ponujen, jaz razumem, da z najboljšimi nameni strani Slovenske demokratske stranke, ampak v konkretni praksi seveda je neizvedljiv. Takšnega dovoljenja odvetnik in notar nikdar ne bosta prosila, ker ga ne smeta, ker zgubita svoj posel, licenco, vržena sta iz zbornice in tudi agencija ga seveda takšnega dovoljenja ne bi izdala, ker to dobro vedo. Zaradi tega seveda s takšnim predlogom ne moremo v združenju soglašati. Jaz podpiram to idejo, da podpremo enega od treh, da imamo tri amandmaje, 25. členu, ali Nove Slovenije, ali SDS, ali amandma odbora, če bo to se odbor strinjal. V glavnem, da pustimo 25. člen odprt do plenarnega zasedanja. Lejte, dveurna razprava je pokazala, ne, jaz verjamem, da imamo še vedno parlamentarno demokracijo, ne. In dveurna razprava je pokazala, da potrebujemo tukaj izboljšano rešitev. In zdaj dajem na glasovanje še amandma za odbora na predlog koalicije. Glasujemo. Zaključujem glasovanje. Amandma je bil sprejet s 13 glasovi za, enim proti.